Katoliška cerkev praznuje veliki šmaren. V Krškem nova neprofitna stanovanja. Bosi se podali na Mirno goro. Lepo pozdravljeni. Katoliki danes praznujejo največji cerkveni Marijin praznik, Marijino vnebovzetje, imenovano tudi Veliki šmaren. Slovesna bogoslužja so skozi dan potekala po vsej Sloveniji. Na Zaplazu na Čatežem se je zbralo več kot 1000 ljudi. Letošnje praznovanje je bilo še posebej pomembno, saj istočasno potekalo škofijsko praznovanje stoletnice fatimskih dogodkov. Osrednjo svetomašo je vodil novomeški škof. Letos praznujemo stoletnico, kar je škof Jeglič sredi praktično prve svetovne vojne posvetil leta 1917 in zato smo letos razglasili tako rekoč tako imeno Zaplaško leto. Škof je poudaril tudi, da je Zaplaz postal pomembno romarsko središče novomeške škofije. Kar smo ga razglasili kot največjo cerkev za duhovno središče in glavno romarsko središče naše škofije. In ker je bilo že prej, nekako Zaplaz je uveljavljen, se je začel uveljavljati že praktično čisto usporedno, ker je prvi začetki sega tako kot na Bezjah. Praznovanje Marijinega vnebovzetja nas želi spomniti na to, da sta v življenju pomembni tako materialna kot duhovna sestavina. To je praznik upanja, ki osmisljuje, daje smisel, daje smisel našemu življenju, ker je to pravzaprav neke vrste Marijina velika noč. Na Zaplaz vsakoletno prihajajo verniki z vseh koncev Dolenjske in širše okolice. Ja, všeč nama je, pa to je že od nekdaj taka romarska pota, ne. Sem zelo verna, vzgojena tako in Marija mi veliko pomagala v življenju in mi veliko pomeni. Jaz pa še bila tle, ne. Mi hodimo k maši, ne, mi smo verni in potem, ja, gremo večkrat kam tako na kakšno tako romarsko pot. Boljše prilke nej, ko je Jernejevo v Šentjernej. Praznovanje občinskega praznika, ki se je začelo v soboto, je enega svojih vrhuncev doživelo tudi danes. Najprej z žegnanjem v Šmarju. Današnji praznik, Marijino vnebovzetje ali Veliki šmaren, vedno obeležijo tudi v Šmarju. Marija je še vedno lahko za zgled vsem. Prvi vidik je ta, da je ona že deležna Božjega poveličanja po Jezusu Kristusu, torej naš cilj so nebesa. Drugi, da praznik pa je naš človeški, ker je Marija bila s telesom in dušo vzeta v nebesa, to se pravi, da tudi telesnost je nekaj svetega, lepega, posvečenega. Tokratnega žegnanja se je udeležilo veliko ljudi, tudi sicer je praznik Marijinega vnebovzetja med verniki zelo spoštovan. Na današnji dan si lahko vsi malo oddahnemo od vihravega tempa življenja. Veliko dobre volje, optimizma, tega sproščenega življenja, ne za tegnosti, kot se včasih vidimo, ampak res neka svoboda, tista evangeljska. Prazničnosti, bi rekel, v duši in v medsebojnih odnosih. Jernejevo, ki bo trajalo vse do konca naslednjega tedna, je tako že v polnem pogonu. Jernejevo se je začelo že v soboto, danes je en tak pomemben dan, to je žegnanje, velika maša, državni praznik in pa tudi kolesarski maraton, tako da združimo vse skupaj in praznujemo. Ob koncu maše so se verniki zbrali na jasi ob cerkvi, kjer so se izmenili lepe želje in besede. Na svoje so danes prišli tudi ljubitelji športa, predvsem tisti rekreativni, ki so se v zelo velikem številu udeležili tradicionalnega Jernejevega kolesarskega maratona. Kolesarji so lahko prevozili mali 27-kilometrski ali daljši 54 kilometrov dolg maraton. Na startu so bili mladi, starejši, skoraj profesionalni kolesarji in preprosti ljubitelji tega načina gibanja in športnega udejstvovanja. Maraton se da prevoziti tudi na več kot 50 let starem kolesu. Jaz ga imam že kar en sajt, je pa enega znanega gostilničarja Laknerja tam z Ljorda. To mi še pomen velik. Imam kar nek par rogavih, tako da več na meni se rogavih držim. Vozen je, gre je lepo, ajnfek, da se obrek in
kamorkoli. Ja. Tukaj v Šentjerneju se trudimo, vsako leto organiziramo ta kolesarski praznik, pravo kolesarsko pravljico spišemo tukaj. Letos je že 12. po vrsti, imenuje se Jernejev kolesarski maraton in že drugo leto za povrstjo zbiramo dobrodelno sredstva za izgradnjo novega prepotrebnega vrtca v Šentjerneju. Vrtec bodo leto začeli končno graditi. V lanskem letu smo zbrali več kot 6000 evrov, enako število tudi letos pričakujemo. Zbralo se je približno, trenutno vidim, približno 400 kolesarjev, ampak ob koncu dneva zagotovo bo številka presegla 500. Nekateri ne plačajo štartnine, nekateri plačajo, otroci vozijo brezplačno. Na pomoč pri organizaciji dogodka je šentjernejski občini preskočilo tudi domače društvo kmetic. Pomagamo s prostovoljnim delom za enoto vrtcev Šentjernej. Drugač smo društvo kmetic Šentjernej, sodelujemo večinoma na vseh prireditvah v občini, zdaj za Jernejevo, pa tudi še drugač, čez leto skozi. Šentjernejčani so tako vnovič dokazali, da je kolesarstvo pri njih eden najbolj priljubljenih športov. Tukaj so odlični pogoji za kolesarjenje, tako kot ste omenili. Imamo lepe kolesarske poti, asfaltirane, speljane čez gričke, čez dolince. Veliko je tudi znamenitosti, gradovi vabijo svojimi pogledi Sanjava, reka Krka, tako da za vsakogar se nekaj najde. Letošnja trasa Jernejevega kolesarskega maratona je bila nekoliko drugačna kot prejšnja leta, saj je šla vse do Otoca. V Krškem je v upravljanju občinskega podjetja Rudar Senovega 545 stanovanj z neprofitno najemnino. Včeraj so si na dnevu odprtih vrat občani lahko ogledali 34 novih stanovanj v prenovljenem nekdanjem samskem domu v Krškem. Najemniki bodo jutri prevzeli ključe. Od zamisli do obnove nekdanjega pionirjevega doma za delavce je minilo 2 leti. 66 enot je zdaj spremenjenih v 3 garsonjere, 3 dvosobna stanovanja, 9 trosobnih stanovanj in pa ostalo enosobna stanovanja. Gre za objekt, ki je v celoti obnovljen, ostalo je samo, bom rekel, skelet, betonski okvir, vse ostalo je obnovljeno. To je doslej največja naložba tega podjetja, ki je v prvi vrsti upravnik občinskega stanovanjskega fonda. Dobrih milijon pa pol skupen strošek z kupnino teh nepremičnin. Stanovanja so pripravljena za oddajo v najem. Gremo v sredo, že oddajemo prve ključe, tako da v 23 najemnikov v sredo že prevzelo svoje ključe. 6 stanovanj pa ostaja na razpolago občini za njen razpis. Rudar v svojih načrtih sledi občinski stanovanjski politiki, pravi župan. Ravno ta objekt, ki ga danes nekaj odpira, je dokaz, da pravzaprav resnično zelo dobro, ekonomično in dejansko poceni gradi stanovanja in verjetno bo tako nadaljeval tudi naprej, kajti ravno toliko, koliko stanovanj potrebujemo, jih oni uspevajo sproti sfinancirati in zgraditi. Vse v celoti so financirali zlatne sredstva. Lani je občina preverjala, kakšne so potrebe oziroma pričakovanja občanov glede reševanja lastnega stanovanjskega vprašanja. Ugotovili smo, da komaj 4% vseh je odgovorilo nekako, da bi potrebovali individualno stanovanje, medtem ko je glavnina pa si pravzaprav želi stanovanjske hiše. Na to se bo odzval Rudar, ko se bo lotil prenove še enega samskega doma v Krški soseski. Tukaj je predvidena obnova v obliki več vrstnih hiš pod eno streho, se pravi stanovanja v velikosti cirka 90 kvadratov s svojim vhodom in pa svojim lastnim vrtom ter parkiriščem. Projektno dokumentacijo bodo pripravili še letos. Če bo zanimanja na trgu dovolj, bo gradnja stekla prihodnje leto, še dodaja. V soboto zvečer so z rok koncertom v atriju Črnomalskega gradu odprli jubilejni 10. Črnfest. Dvotedenski festival dobre glasbe, gledališča, smeha in otroškega rajanja, ki bo s pestrim programom, namenjenim vsem generacijam, tudi letos dodobra popestril poletni utrip v Črnomlju. Otvoritev Črnfesta s skupinama Let 3 in Demolition Group je bila, lahko rečem, da začetek v polno. Začeli smo udarno, tako kot smo si želeli, imeli smo fon grajski atri, tako da vsi skupaj upamo, da bo šlo tako, samo tako še naprej.
Atri gradu je bil poln tudi sinoči, ko so pripravili večer namenjen nekdanjem članom kluba belokranjskih študentov in predavanje 21-letnega Tomaža Humarja, sina legendarnega alpinista, ki je z 19 leti in 308 dnevi postal najmlajši zemljan, ki je prekolesaril svet. S prihranki, brez sponzorjev in brez ekipe se je po končani gimnaziji podal na pot in 209 dneh prekolesaril skoraj 29 tisoč kilometrov, stopil na 5 kontinentov in prečkal 3 oceane, ter tako podrl svetovni rekord. Preveril sem svojo vzdržljivost, svoj karakter in skozi projekt dobil potrditev, da zmorem, pravi Humar. Vem, skozi ta projekt lahko mnoge takšne podvige, ali je to zdaj podjetništvo ali pa šport, karkoli je, v bistvu pripeljem. Vse, kar je doživel na poti okoli sveta, je opisal v knjigi z naslovom Svet ni meja. Sem pa v bistvu je bila to zelo nujna zadeva, pa spet en svoj projekt, napisati knjigo spet ni toliko lahko. Prekolesariti svet tudi ni bilo lahko, a je sam sebi potrdil, da zmore, da se lahko loti tudi drugih projektov, tudi podjetništva, pravi, in vsem mladim svetuje, da se preizkusijo in dokažejo. Ker če pri 20-ih pa tja in verjetno do 30-ih ne pokažeš, da imaš nekaj, gle, pol tudi kasneje ne boš. Na Črnfestu, kjer je nocoj na programu Stand-up večer z Borisom Kobalom, bodo do konca tedna pripravili več dogodkov, vsak dan nekaj. V soboto pa, kljub slabi vremenski napovedi, osrednji spektakel z Magnifikom, Pero Lovšinom in španskimi borci na trgu v centru mesta. Nadomestne lokacije za to ni. V pogovorih smo s podjetji, ki imajo na voljo šotore, torej v skrajni sili, če se bo le dalo, če bomo dobili dovoljenje, zato razmišljamo tudi o potencialnej postavitvi šotora. Vsekakor koncerta ne bomo odpovedali, dodaja Kuhar. Še ostajamo v Beli krajini. Člani planinskega društva Semič so dejavni na različnih področjih. V letošnjem poletju so se vzpenjali na najvišje vrhove Bolgarije, pripravili pa so tudi prvi belokranjski pohod bosih na Mirno goro. Okrog 20 pohodnikov, odločenih, da se bodo bosi uspeli na najvišji belokranjski vrh, se je v jutranjih urah zbralo na Vrčicah. Najprej so se za to spomnili te naši tempovci, to je en odsek našega planinskega društva Semič, kateri so res prišli na to idejo, ker se tudi drugod udeležujejo teh pohodov bosonogih. V zadnjih letih je v Sloveniji takšnih pohodov vedno več. To je predvsem za zdravje. Simulacija, hoja po peske, simulacija za kriz, da se skupim. Mislim, da je pozitivno, da je bilo pozitivno za vse, da se poslužimo tega. Da premalo hodimo bosi, pravijo tudi strokovnjaki, še posebej otroci. Posledice pa so ploska stopala in številne druge nepotrebne težave. Raziskava je pokazala, da ima več kot 50% otrok v srednji Evropi ploska stopala. Pred 20 leti pa je bilo takšnih otrok le 10-20%. In kako je, ko greš prvič bos na pohod? Malo pika, so priznali izkušeni. Ja, v začetku malo res, ko po jajčkih, ampak dobro. Zdaj pa že gre, se navadiš. Ko smo bili mladi, smo vsi bose hodili, ni bil noben problem. V trdici treba podplati in to je to. Tokrat jih je čakalo slabih 5 kilometrov hoje. Najprej po asfaltu, nato pa po makadamu, kar je najbrž težje. Tudi asfalt ni najbolj. Če je toplo, če je sonce, je vroče, v noge, pa tudi kamenčki so pika, tako da ni. Makadam je kar vredo. Posebno, če ni preveč oštri kamni. Pa dobro, se da. Malo se s palcem pomagamo, pa gre. Pika, nimaš kaj. Vsaka druga beseda je, au, pa gre. Tako so nam pripovedovali tisti, ki so šli že večkrat bosi na Mirno goro. Kot pravijo, kuda svitamo in mali mujica, tako da. Grejo vsi, grem tudi ja probat. Ne. Tudi doma sem skozi bos, tako da ne bo nič novega, sem ta proga bo prvič. Ne. Nekateri novinci v druščini bosonogih so sicer doma malo trenirali. Okrog hiše, malo sem pokopi. To je bilo več ali manj vse. Za zdaj pa to prvič, ne. Kakšne so bile noge ob koncu dobro uro trajajočega pohoda, ki naj bi postal tradicionalen, pa nismo preverjali.
Od jutri do petka bo ponovna popolna zapora ceste Novo mesto Metlika čez Vahto zaradi preplastitve vozišča. Hvala za pozornost, preživite lep večer in nasvidenje spet jutri.